Spoštovani avtorji, hvala, da ste se odločili oddati rokopis v revijo Zdravstveno varstvo. Rokopise sprejemamo v elektronski obliki s pomočjo spletne aplikacije Editorial Manager. Najdete jo na spletni strani revije. Editorial Manager. V uredništvo sprejemamo po pošti le še pogodbe o prenosu avtorskih pravic, ki zahtevajo lastnoročni podpis. Prosimo, da jih pošljete hkrati z elektronsko oddajo rokopisa na naš naslov. V spletno uredniško aplikacijo Editorial Manager se prijavite kot avtor. Prva prijava zahteva vnos podatkov o avtorju, vse naslednje prijave pa le še vnos podatkov za prijavo, ki jih na svoj elektronski naslov prejmete po prvi prijavi v sistem. Po uspešni prijavi izpolnite vse zahtevana strukturirana polja. New submission. Sistem vam polja niza sam po vrsti. Najprej zahteva, da določite tip vašega rokopisa. Uredništvo sprejema izvirne znanstvene članke, sistematične pregledne znanstvene članke, metodološke članke in vabljene uvodnike. Moj članek je izvirni znanstveni članek. Sledi še nekaj strukturiranih polj. To je polje za naslov. Prosimo vas, da v prvo polje vnesete naslov v angleškem in slovenskem jeziku. Na računalniku imam svoj rokopis. Naslov prenesem iz rokopisa. V obeh jezikih. Kratek naslov je lahko krajši kot zgoraj, lahko je pa enak. Sledi vnos avtorjev. Sistem zahteva, da rokopis oddaja korespondenčni avtor. To je avtor, s katerim komunicira uredništvo in je tudi posrednik med soavtorji. Dodamo še ostale soavtorje. Tukaj jih je 5. First name, last name. Lepo prosimo, da vnesete tudi zaposlitev. E-mail adres je pomemben samo za korespondenčnega avtorja. Sledi vnos naslednjega avtorja. Tina. Zaposlitev. In tako naprej.
Nadaljujemo z izvlečkom. Ga imam prav tako v svojem dokumentu. Izvleček za izvirne znanstvene članke mora biti strukturiran v IMRD strukturi. Prvo okno je namenjeno izvlečku v angleščini in dovoljuje 250 besed. Drugo okno pa je namenjeno izvlečku v slovenščini. Tujejezični avtorji vnašajo v drugo okno ponovno izvleček v angleščini. Pregledni znanstveni članki ne rabijo biti izvlečki. Pri preglednih znanstvenih člankih niso nujno strukturirani. Nadaljujemo s ključnimi besedami, te naj bojo v množini, ponovno v obeh jezikih, kolikor ste slovenski avtor. Ponovimo jih še v slovenščini v istem zaporedju. Potrdimo izjavo, da rokopis ni bil poslan v nobeno revijo pred to oddajo, da je bil prebran in potrjen strani vseh soavtorjev in da je raziskava v skladu z etičnimi standardi raziskovanja. Potrdimo. V polje z opombami lahko zavedemo kakšna svoja dodatna razmišljanja. Lahko pa pustimo tudi prazno polje. Sledi dodajanje priponke, to se pravi rokopisa. Na računalniku imamo rokopis. Imenujemo ga z naslovom. Nikakor pa ta rokopis ne sme v imenu datoteke vsebovati imena avtorjev ali inštitucij, ki so pri rokopisu sodelovale. Želim vam prikazati, kaj lahko pripnete. Vse, kar smo vnesli že v strukturirana polja, iz rokopisa izbrišemo. Rokopis hranimo v Wordu, v verziji 97 do 2003. Poskrbimo, da mu dodamo številčenje vrstic, tako se recenzenti lahko referirajo na določeno številko vrstice. In dodajo pripombe. Rokopis naj bo v strukturi Introduction, Methods, Results, Conclusions. Na mesto, kamor sodijo, vstavimo še slikovna gradiva, jih naslovimo. Vse je zapisano v angleškem jeziku. Rokopis mora vsebovati še tri izjave. Zahvala naj ne vsebuje imen, ki bi kakorkoli izkazovala avtorstva. Kolikor se želite komu zahvaliti, lahko zahvalo dodamo, če bo rokopis sprejet v objavo. Nasprotje interesov, financiranje in pa etiko raziskovanja. Sledi še zapis referenc, literature. V navodilih, ki so na spletni strani v pisni obliki, je zelo natančno opisano, kako se reference pišejo. Pazimo na kratice revij. Uporabljamo kratice iz PubMeda.
Pazimo, da imamo do 6 avtorjev in et al. Naslov se piše z veliko samo začetek, ne vse besede. Številčenja ponavadi, volumen se piše številka, pa ne, in strani ponovimo samo v razliki od prejšnjih strani. Takšen naj bo rokopis. Pripeli smo ga. Želim vam pokazati, kako zbrišemo. Tukaj imam sedaj dva rokopisa. Ko boste oddajali revizijo, boste imeli prejšnjega in revizijo, ampak PDF bomo gradili samo iz aktualne verzije. Zato s temle zbrišemo neaktualne verzije rokopisa. Tako sledi izgradnja PDF-ja. Počakamo, da sistem PDF pripravi. Pripravljen bo, ko se bo tukaj pojavilo nekaj možnosti za klik. Nato bomo rokopis pogledali in ga potrdili View Submission. Pregled je obvezen. Pregledamo, če smo zadovoljni, če je vse v redu. V angleščini decimalke pišemo z pikicami, v slovenščini z vejicami. Tukaj, tam so pa v angleščini z pikicami. Rokopis ne sme biti daljši od 4500 besed. To velja za izvirne, sistematične in pregledne članke. Citiramo literaturo z velikimi arabskimi številkami v oklepaju za citatom. Preletimo. Ja, to je to. In se odločimo, da je vse v redu. Zapremo in approve, kliknemo approve submission. Smo prepričani, da želimo to poslati? Smo. Naš meni nam pokaže, da smo uspešno poslali rokopis v revijo Zdravstveno varstvo. Hvala vam in uspešno oddajanje rokopisov k nam.